Na zbornici kmetijskih in živilskih podjetij, ki deluje v okviru gospodarske zbornice, smo izredno ponosni na naše že 12. ocenjevanje kakovosti pekovskih izdelkov. Tako da to je tudi del promocije, ki jo peljemo v okviru Kupujem Slovensko, kjer se seveda promirajo slovenske blagovne znamke. V letu 2012 je v bistvu že peto leto, odkar teče kampanja Kupujem Slovensko in če dalje bolj se vsi skupaj, tako potrošniki kot proizvajalci in na zadnje tudi trgovci zavedajo, da je poreklo tisto, kar pritegne potrošnika, ne glede na to, v katerem cenovnem segmentu kupuje. Naše aktivnosti pri promociji kakovosti so seveda del tega, da povezujemo slovenske izdelke z varnostjo, kakovostjo, tradicionalnim okusom in pa seveda tradicijo, so del tega, da ta podjetja, ki so danes dobila priznanje, še enako dodatno nagradimo za njihov trud in skrb za slovenskega potrošnika. Kar 13 nagrajenih žitovih izdelkov je zagotovo veliko priznanje vašim pekovskim izdelkom. Po katerem pa najbolj povprašujejo vaši kupci? Ja, naši kupci dejansko najbolj povprašujejo po, bom rekel, dveh segmentih. Na eni strani imaš seveda narašča delež tistih, ki povprašujejo po cenejšem kruhu, na drugi strani pa imamo tudi vedno večji delež kupcev, ki povprašujejo po bolj kakovostnih kruhih, predvsem tistih, ki so ali bolj iz polnozrnatih mok, z dodanimi semeni in podobno. Konec lanskega leta ste se na trgu pojavili s kruhom Slovenc v celoti pečeni slovenske moke. Tako ste pripeljali kruh od kmeta do potrošnika. Je danes vaš žitov kruh oziroma koliko vrst kruha danes pečete izključno iz slovenske pšenice? Predvsem iz slovenske pšenice so seveda tisti kruhi, kot so Slovenec in Slovenka. Dejstvo pa je, da zaenkrat žito v Sloveniji ne more kupiti dovolj pšenice, zato smo gledano z tega vidika približno 50% do 60% moke, ki jo v žito proizvedemo, je tudi slovenske moke in takšen je tudi delež moke, slovenske moke v naših krugih. Verjamem pa, da lahko ta delež iz leta v leto povečujemo, ker žito je tukaj največji odkupovalec pšenice v Sloveniji. Dejansko se trudimo, da bi čim več pšenice proizvedli tudi v Sloveniji in potem po tej poti bomo šli tudi naprej, da bi počasi ta delež skozi leta dejansko peljali v smeri 100%. Skupina Žito je tudi podpornik kampanje Kupujem Slovensko. Ja, res je. Zato, ker mislimo, da Kupujem Slovensko ima vrsta pozitivnih učinkov. Potrošnik se namreč mora zavedati, da domača hrana je praviloma ekološka, zaradi tega, ker so krajše transportne poti, zaradi tega, ker so vsaj pri pšenici je tehnologija proizvodnje bolj tehnološka kot recimo v katerih drugih državah. In seveda ne smemo pozabiti tudi na te ekonomske efekte tega, zavedati se moramo, da slovenska prehranska industrija zaposluje približno 14 tisoč ljudi. Danes pa ste gotovo tudi ponosni, da je toliko slovenskega kruha odličnega. Ja, seveda, absolutno. No. Ponosen sem in na našo panogo kot tako, ker moramo se zavedati, da so praktično vsi nagrajeni kruhi so nagrajeni z zlatimi odličji, kar dejansko nakazuje to, da kljub temu, da je komisija, ki je bila je kritična komisija, strokovna komisija, je letošnje ocenjevanje ocenila kot zelo dobro, z zelo kakovostnimi kruhi. Na drugi strani sem pa seveda zelo ponosen in vesel, da tudi žito praktično vse kruhe, ki smo jih prijavili, dobilo nagrajeno za zlato medaljo in to seveda gre za sluge mojim sodelavcem. Dobar dan, kar 9 kruhov iz Mercatorjeve pekarne Grosuplje je danes prejelo priznanje za odlične pekovske izdelke. Po katerem od teh kruhov pa najbolj povprašujejo vaši kupci? Dobar dan, najbolj povprašujejo po kruhu Krjavelj, ki je tudi naš nekako najbolj prepoznaven kruh. Za vaše izdelke je značilno, da jih pripravljate brez dodatnih aditivov. Kaj pravzaprav za kupca to pomeni? To pomeni, da dejansko v ta kruh zamesimo samo naravne sestavine, dajemo poudarek kvalitetnim sestavinam, vsem kruhom dodajemo kislo testo,
jih delamo po dolgih postopkih, zato dosežemo značilnosti, ki so drugačne. Kruhi so dolgo sveži, imajo svoj okus in ta smer je bila tudi na trgu dobro sprejeta, zato jo bomo tudi razvijali vnaprej. Pripravljate za letošnje leto kaj novega? Seveda, stalno smo aktivni v razvoju. Imamo že 5 novih izdelkov na trgu v letošnjem letu. Mislim, da je pa več kot 10 izdelkov tudi v razvoju. Kruh je naša osnovna hrana in prav vesel sem in to, kar je bilo tudi danes izraženo, da smo ob tako velikem številu teh velikih priznanj, hkrati tudi vsi ugotavljali, da se iz leta v leto kvaliteta, kvalitetni nivo in pa tudi širina ponudbe kruha v Sloveniji iz leta v leto izboljšuje. Tako da iskrene čestitke vsem, ki delajo na tem in verjamem, da nas bodo razvajali tudi v prihodnje. Minister Bogovič, ob čestitkam današnjim nagrajencem pa tudi gospodarski zbornici Slovenije za njihovo promocijo ste posebej spostavili zavedanje, kako pomembno je, da kupujemo in jemo slovenske izdelke. Zagotovo je ta zavest, to zavest potrebno zgraditi. Vesel sem, da po mojem opažanju se ta zavest gradi in da se Slovenci iz leta v leto bolj zavedamo, kako pomembno je, da predelamo večino svoje hrane doma in da je ta hrana tudi čim više kakovosti. In takšne akcije, kot je bila Kupujmo Slovensko, je bila praktično ena prvih akcij, ki je s to miselnostjo pričela in vesel sem, da se to nadaljuje. Zadovoljni smo nad današnjim dogodkom. Jaz sem že omenil, da se zlata odličja bolj svetijo, zato ker je več domaše pšenice, je bilo v tem kruho, zadovoljni smo kmetje, ko smo lansko leto skozi žitno verigo se uspeli zmeniti, da tista pšenica, ki se predela na domačih tleh in konča v slovenskem mlinu, pomeni za slovenski narod nekaj več. To smo spravidli in kmetje, in mlinarji, in peke. V tem smislu bi mogli nadaljevati, tudi letošnje leto se moramo pravilno sesti in pa zmeniti, pod kakšnim pogojem, kdaj in kako bomo kupovali. Če bo pravočasno rešitev, dež, bomo mogoče kmetje še tudi v letošnjem letu imeli obilno žetev in poskrbeli, da bo ta pšenica končala v slovenski mlini, pri slovenskih pekih in pa na slovenskih policah kot slovenski domači izdelek. Želimo pa, da ga Slovenci tudi s pridom kupijo, saj je to njihova domača blagovna znamka. No, ocenjevanje dejansko poteka tako, da podjetja prijavijo svoje najboljše izdelke. Torej tiste izdelke, za katere so prepričani, da so vredni zlatega odličja. Zdaj sam način ocenjevanja je v bistvu prilagojen iz nekega nemškega sistema in tudi člani komisije so se izobraževali v tej smeri, tako da dejansko vsak vzorec vzamejo kot 100-odstotni vzorec, se pravi pravilni vzorec, ki zadošča vsem kriterijem. In potem ga dejansko ocenjujejo, če zadošča kriterijev glede oblike, sredice, skorje, okusa in tako naprej. In če ne, se točke odbijajo. Ne? Zdaj, če je teh napak recimo več na kruhu, se potem zaradi ponderjev nekako sumarizira v končnem rezultatu, da pač ne dobi odličja. Če so pa te napake malenkostne oziroma jih ni, potem pač rečemo, da je izdelek zadostil temu kriteriju odlične kakovosti in dejansko ustreza tako po obliki, kot po prirezu, se pravi po sredici in pa skori in ter po okusu v bistvu tem kriterijem. Zdaj, v letošnjem letu se je dejansko zgodilo, da so izdelki bili zelo, zelo dobri, ne? Ker tekom vseh teh let je komisija opozarjala na napake in tudi nakazala neke tehnične oziroma tehnološke rešitve. Se pravi, če so se vzorci recimo preveč drobili, potem takoj dala informacijo, kaj v tehnološkem postopku spremeni, da bi se te napake odpravile. Tako da mislim, da letošnje ocenjevanje oziroma ti dobri rezultati so dejansko rezultat tega intenzivnega dela, bom rekla, po eni strani komisije, po drugi strani pa intenzivnega truda podjetij, ki pač vsako leto sodelujejo. Koliko časa pa velja to priznanje? To priznanje velja eno leto, se pravi do naslednjega ocenjevanja. Zdaj podjetja se obvežajo, da bodo pač zagotavljala kakovost celo leto, zato jih potem še enkrat, se pravi v roku nekako pol leta, komisija naključno preveri, se pravi vzorce pobere iz trgovskih polic, jih še enkrat oceni in v primeru, seveda, če je vse v redu, so stvari pač
urejene, če pa ne, se pa potem kontaktira podjetje, se jih upozori in če se stvari ne izboljšajo, se potem tudi to priznanje prekliče, vendar pač tega primera še nismo imeli, ker kot sem rekla, dejansko so to atributi oziroma najboljši izdelki pekarn, ki jih pač dajo, ne, na to ocenjevanje. So te izdelki tudi v trgovini, ki je označeni, tako da kupec vidi, da gre za odlične pekovske izdelke? Mislim, da v trgovini sami niso označeni na izdelku, so pa na izdelkih, ki so v embalaži, recimo testenine. Ne? Imajo pa podjetja vse te izdelke objavljene na spletni strani, potem tudi v svojem promocijskem materialu, ne? Tako da kupcu približajo preko plakatov, letakov ali kakorkoli to informacijo. Do sedaj smo pa tudi te izdelke promovirali na sejmu Gornji Radgoni, ne, kjer so bili razstavljeni, ta brošurca se je potem tudi dala tem potrošnikom in tudi informacija, kje se ti izdelki lahko kupijo.